Delniške naložbe naj bi predstavljale sestavino vsakega portfelja dolgoročno razpršenega vlagatelja. Da bi to zadevo lažje razumeli, je najboljše pogledati dolgoročno zgodovino ameriškega kapitalskega trga. Zakaj ameriškega? Zato, ker je najbolj reprezentativen in najbolj z dolgoročno zgodovino in iz njega lahko potegnemo nekaj naslednjih zaključkov. Vemo na splošno, da se različne oblike premoženja v časovnem obdobju različno obnašajo in zato je fajn, da ima vsak vlagatelj v svojem dolgoročnem portfelju večjo količino sestavin naložb, saj se s tem nekako, kot vemo, dolgoročno znižuje tveganje. Delniške naložbe na dolgi rok predstavljajo optimalno opcijo, ki nam lahko prinese nadpovprečno donosnost, hkrati pa seveda tudi ključno varovalo pred inflacijo. Kar je pa treba pri delniških naložbah upoštevati, pa je to, da seveda prinašajo tudi višjo volatilnost. Višja volatilnost pomeni sprejemanje višjega tveganja, vendar je zgodovinsko gledano to tveganje prineslo na dolgi rok tudi višjo premijo, nekako okrog 10% nominalnega donosa v obdobju po drugi svetovni vojni, oziroma če odštejemo inflacijo, je ta donos znašal dobrih 6,5%. Res je, da delniške naložbe predstavljajo više tveganje, vendar pa je premija, zgodovinska premija, toliko visoka, da je vredno razmisliti o tem, da se delniške naložbe vključijo v svoj portfelj in v kombinaciji z dobrim finančnim posvetom in za pravo naložbeno strategijo so delniške naložbe vsekakor naložba, o kateri je vredno razmisliti in jo tudi učinkovito izkoristiti v svoj prid na dolgi rok.